Hoje é domingo, estamos aqui em Nadlesk, na casa da Tânia e do Marco Gorché. E a gente veio visitar a igreja do vilarejo. O Marco tem as chaves e nós vamos entrar e ver o interior da igreja. Leta 93 pa smo se priborili, so nam dali nazaj kopijo. To je tako imenovani vidiški barok srednjega veka, datira je tam recimo, ne vem, 1100-1200, ne. V Sloveniji, ali mislim v Evropi so prej samo dve pa tri take glave, kar je bil pač razširjen kult tega Janeza Krstnika. Tudi prvotna verjetno ta cerkev posvečena Janezu Krstniku. Na to nas spominja totale oltar, ki je posvečen Janezu Krstniku stranski. Potem pa so jo pa dobo tudi preimenovali. Zdaj, če se predstavljate, ta cerkev, ko je bila zgrajena preprosta kvadratna objekt. To meni, da tukaj, kjer je stojim, je bil zaprto. Strop je bil raven, na stropu so le pač trami in ravno čez. V bistvu so pa, skozi posamezno obdobje pa so to cerkev dograjevali. Naslednja taka zanimiva stvar, ki je v te cerkve, so freske. Te freske je naredila skupina hrvaških malarjev, ki jih opeva Trubar. Se spomnite, ki je pisal, da je oče dal dva para volov, da so poslikali cerkvico v Rašci, tam, kjer je bil on doma, ki je njegov oče bil ključar. In se je zdi, zakaj je dva para volov dal za poslikavo cerkve, ker ni tu neka velika umetnost. Te freske pa so zanimive predvsem zaradi tega, ker se je ta mojster tudi podpisal. Vidite, tle je podpis. Piše pa Meštar Tomaž od Senja, Fecit 1511 leta. Tu vem, da so tukaj edini podpis, kjer se je ta mojster podpisal, čeprav so v Tesnolovi poslikali vsaj na 30 cerkvic v Sloveniji. So pa, torej Trubar piše o hrvaških malarjih, vendar niso pa vedeli, zdaj so jih pa tudi docirali, da so ne iz Senja doma, te hrvaške malarje. Iz Senja. Ja, Senja. Tako da so v bistvu, so pač med drugim poslikali tudi to cerkvico in tudi datirano je. Zdaj, kaj ta freska predstavlja, takrat je bilo, ker ljudje niso znali brati. A boš Luciana nekaj prevedla, nekaj pomiš povedati. Ker ljudje niso znali brati, so v bistvu prizore Svetega pisma risali na stene, zato da so bile dostopne tudi preprostim pismenim ljudem. Ta je prizor Svetih trija kraljev, ki pridejo v Betlehem. Tukaj vidimo Betlehemsko štalco, tam čist na desne strani se s osličkam pa voličkam. In pa potem so te Sveti trije kralji, ki so na konjih in s svojim spremstvom. Tako da, zdaj tla so tudi glasbila, ki so jih nekaj poučevali, tudi tla so te trobente, kakšne trobente. Je pa še to zanimivo, da te senske mojstre, hrvaške malarje, so bili znani potem, da so risali breskve in pa to sadje, ki ga takrat tukaj ni bilo. Vidite, v drevesu zadaj so nekaj pomaranča ali breskve, pač neko sadje iz Dalmacije ali pa iz Primorja. Še to je zanimivo, to je pač novaško izročilo. Vidite, tale kralj, ki je črn, ki ima kruške turbankoare, ki ima zavito stavbo, ta obrača kojne stran od Božjega groba, oziroma ne groba, od Betlehemskega klevčka. Po ljudskem izročilu so ravno zaradi tega te freske vas pustili pri miru, ker leta 1527, pomeni dobre 10 let potem, ko so freske narisali, so Turki požgali celotno vas. Cerkve pa niso požgali. In pa ljudska govorica pravi, da zaradi tega so prišli v cerkev notri in so videli, da je njihov kolega narisan, in potem so pustili cerkev pri miru. Zdaj, to je ena teorija, druga teorija pa, da so se ljudje v cerkev zatekli in so se branili in so pač obranili svoje življenje, medtem ko hiše so jih pa požgali. Zdaj, to skupino hrvaških malarjev, verjetno jih je bilo več, ni bil samo eden, poznali tudi po teh ornamentah, okrog vse te cerkve, vse, ki so poslikane po teh ornamentah.
Potem je, zdaj točno kakšen prizor je bil, tudi ta prizor, torej ta cerkev še je poslikana, rekel ta oltar, ne. Ampak zdaj pa ne vemo točno kakšen prizor je bil, vemo pa, da je zdaj, recimo tukaj imamo Sveto Barbaro, s stolkom, ne, ki je oče zazidal v stolk, ne. Prizor križanja. Ta prizor je še zelo zanimiv in značilen za srednji vek, to je pa nadangel Mihael, ki vaga duše. Vidite, tukaj je peklenščik narisan, ne, še z repom, ne, to je angelček, ne, ampak zanimivo, ne, da je v bistvu, vidite, tukaj je še drug peklenščik, ki dviguje tehnico, ne, in v tem primeru je zelo premagalo dobro, ne, ker se je nagnila tehnica na stran od kotička. Seveda so pa golfali, ne, ker tale kotiček je pomagal, rekel, dvigovati tehnico, da je pomagal v nasprotno stran, ne. Tukaj gore je pač nekaj dobro, slabo, ne, ampak slabo je pač v tem primeru zmagalo, ne, ki je nadangel. Mihael in taj še nadangel, ker ima krila, sem, da ne ve točno katere, ne. Ja, se pravim, je pa treba povedati, da te freske so bile od, rekel, v funkcije približno 200 let, ne, od 1511 do leta 1690, ko so začeli to cerkev prenavljati. Takrat so te freske so prišle iz mode in so potem jih rekel pobelili, ne. In potem so bile 200 let zakrite in zdaj so jih spet odkrili leta 1965 tam nekaj. No, potem je pa ta gore bi še taj napis, ne, Švenk, patriarh Glas, ne, to je bil loški župnik Švenk, ki je to cerkev dal to obsedo dozidati, ne, leta 1690, ker pač je cerkev prišla malo z mode, tudi takrat so to okno naredili še na severni strani, ker očitno so rezano na jugu strani do okna, ne. No in potem so se začeli v tistem obdobju, ne, so se začeli kar velike te spremembe, ne. Kot vidite, to obsedo so prisedali 1690, ne vem, potem so začeli, recimo, ne vem, strop, če vidite tam, ne, zdravljen napis, Georgius Špekar, Feci, 1723 leta. To je eden od najbolj značilnih ohranjenih kasetirnih stropov v Sloveniji. Zdaj vemo tudi, kdo je naredil in kdaj, ne. Zdaj ta prednjo Špekar se še vedno ohranja ta v sosednjem vasi, tako da je domačin. Je pa mogoče zanimivo tale del, ki je ta gospod narezen s klobukom, pa na klobuke piše 23, ne, 723, po izročili je tukaj narezen svoj samoportret, avtoportret, ne. Se je vanje slikal, tako da se je tudi ovekovečil, kako je pač ta mož takrat zgledal, ne. Verjetno pa ta dela niso potekala, rekel, čisto tako, da se je to tako naredilo na mesece zdaj. Zato, ker na Koru vidimo letnico 1725, pomeni, da 2 leti kasneje kot strop, je ta verjetno isti mojster naredil tudi Kor. Zdaj, te kaseterne stropove so, rekel, za tisto obdobje zelo značilne, zelo malo se jih ohranilo, ne. Imajo pa tako zanimiv vzorca, recimo tale vzorca sem jaz ne v gradu na Češkem tudi odkril, ne. Torej te 8-kotnike pa križe, ne. Zgleda, pač tudi so bili pač v koraku s časom, pa so takrat bili moderno delali, ne. Tudi, recimo, od 48. leta, ne, pomeni, da pol tako gre tam, tam 25. Rekel, skoraj 20 let potem, ko so, rekel, naredili, so tudi pot naredili. Tukaj je zanimiv, je tudi znak od mojstra gore, ne. Ker takrat pa še eni so se podpisovali, no eni so pač, jih ukazali svoj žig dajo, ali pa svoj, je tudi vanj tudi nekaj znak, od tega mojstra, ki je pod delu, ne. Zdaj te umetnosti zgodovine pravi, da je mogoče še najbolj zanimiva stvar, ali pa bi rekel, najbolj taka stvar v tej cerkvi, tale stopnišče na Kor, ne, ker pravi, da so to ostanke starega stropa, ne. Da so to ostanke starega stropa in da so na tem ostanke tudi nekaj še predkrščanske simboli gore, ne, ki jih pač niso več uporabljali, recimo, ne vem, zdaj, kdo je to naredil, so poskusil to, kje so to najdli, ampak pač naj bi bilo to obriko, ne bi bila ta deska še starejša od tega, ne. Potem imamo 3 oltarje, kot sem že rekel, od 20. januarja, ki je bil prvotno cerkev posvečena. Ta oltar je primer, rekel je katolskega baroka v Sloveniji, tako da je bil na svetovne razstave baroka v Parizu, mislim, da je bil tam leta 70. Verjetno so ga zaradi tega dali, ker se ga dalo transportirati, ker ta zgodili, da so težko v Pariz pripeljali, tega so ga v Pariz pripeljali na svetovno razstavo baroka. Potem imamo tukaj oltar, treba je vedeti, ne, da so bile te oltarje so bile tukaj, ki so pa preskali, da smo pa te oltarje pripeljali, ne. Potem imamo tukaj oltar Svete Neže,
Svete Neže pa Svete Gertrude, oziroma Jere. Ta oltar so pred par leti v restauracijskem centru obnovili, tako da je, upam, da je za nekaj časa restauriran, da ne boš nekaj časa ostal. Ta glavni oltar pa je rekel tudi iz leta 1708, pomeni si zelo dolgo, ko so Travski dodelali. Na tem oltarju je Sveta Jedrt. Jedrt je bila opatinja, zavetnica proti mišim. Očitno pri tej vasi dosti miši in so pa zamenjali zavetnika, ker Sveti Janez je prišel iz mode in so dali Sveto Jero, Gertrudo, zato da je pač varovala vas pred mišmi. Imeli je palco, ona je bila opatinja, ne, palco so že včeraj pojedli, imam nazad spravljeno, če je bolj drug restauriral. Je pa ta oltar je pa obnovo Šupic, leta 1864, ne. Takrat se je spet očitno vas bila v boljšem finančnem stanju, kakšna konjunktura, zato so takrat sredine prejšnjega stoletja, oziroma predprejšnjega zdaj že, ne, so v bistvu še dogradili zakristijo in pa ta predprostor, ki ga mi domačini imenujemo Kelnica. Zdaj, točno kakšno v slovenskem je bilo, ne vem, ampak so pač verjetno preveč ljudi, da niso stali na živ, so pač malo razširili. Kako se reče? Kelnica. Kelnica. Kelnica, kovnica. Kelnico imajo posod, kjer je za spraviti orodje, pa pod stol in pod... Napuščat, bo rekel, nastrešek, no, po slovensko. Mislim, zdaj bi danes so dobro slovenski bi rekli nastrešek, no. Gorenci reče kar kovnica. Kovnica, ja, no, tako so to pač rekli. Temu, no, bi rekel, potem se spet ni dogajalo, ampak recimo ena taka, je recimo tale lustra, ki ga je ta mojster, ki lustra dela, ga je daroval cirku, ki se mi je tako dopala ta cirku, da je rekel, da mora in lustra za me narediti. Čeprav mogoče glih slogovno ne spada v to cirku. Vmes smo še zvonove, še mogoče zvonove so zanimive, ker smo en zvon iz leta 1480. V bistvu en od najstarejših zvonov, ker vemo, da si povrali med Prvo svetovno vojno, ne. In pa ta drugi je iz leta 1530, ko so ga v ljubljanskih pivarnah so ga odlili. No, čisto zadnja stvar so pa tele klopi, ki smo jih pa lansko letošnjo leto požegnali, smo pa prej smo bili na drugačne, z enega samostana pa niso pašali in pa smo slogovno naredili, da smo skopirali te stare klopi, samo malo večji smo naredili, smo malo večji ljudje, ko so bili takrat. Tu nekitno. Ja, tu imamo pa, veste kaj je tu? To je pa ragla, ki jo uporabljamo za veto soboto. Ne, dovolite zdaj. Ja. Drugo stran. Se veste, zvonove gre v Rim, ne, in se ne zvoni, ne, ko je Jezus smrl in prej, ko je Jezus stal, se ne zvoni, takrat se ljudi lepo sklicuje pač s drugimi sredstvi, ne, in to je bila pač ragla za sklicovanje vaščanov, da so prinesli žegnat in pač je počela maša, ne. Oziroma maša ni takrat, no, od Velikega petka do Velike noči. In to smo dali kaj na obzidje in smo pač vrtili, da smo vaščane sklicali, da so prišli, ker se ni smeli zvoniti, ne, ker so že zvonovi verjetno. Na eni strani so cveke Jezus zabije na tega. Na ene pa, kaj še na druge? Ja, ne. Se sem še zbudil, ko to propadaš. Ja. Sem ga smejil, fajn, ne? Tako, če je še kakšno stvar vprašati. Veliko zadnje, v zakristiji. Ja. To še originalne. Ja, te plašči, ja. A lahko sem še eno vprašanje, kdaj so freske, si rekel? Tukaj se tu so freske časa Trubarja. Trubar je napisal, veš, kjer je napisal spis od svojemu očetu, ki je dal freske poslikati v Rašci in del, kako je bil njegov oče neumen, del dva para golov, hrvaških malarjev. In te freske so v bistvu bili v stilu stripa, ne, to niso neka huda umetnost, bila že takrat niso bila, ne, in pa se jih tudi čez 200 let so jih pobarvali in zakrili, ne. No in tukaj je pa edina cerkev, ki se je ta skupina hrvaških malarjev, ki je okoli 30 cerkev v Sloveniji povslikala, se podpisala, viš. Ja. Meštar Tomaž od Senja, Fecit 1511. 1511. Ja. To se pravi res tam, kaj je Trubar. Ja, smo dobe, veš, tu je verjetna skupina, ne vem, 20 ljudi in mislim, da so skupaj delali. Ja, in so pač ovani, recimo mojster je bil Tomaž, pa imel pripravnike in so hodili od cerkve do cerkve in tam so pač ostavili in so pa te freske delali v svešo med, tako da so staro med mogli 20 toč, in tu so
Je pa tako, ne, že dva zara veke na to oblikovno hodenje. Plava barva je bila pregrešno draga, ne. Tako da plava barva ni, ne. Rdeča barva je bila najcenejša, ne. Tako da v bistvu so... Oranžna. Ampak še tako je, dva para volov, ne, to je v bistvu še 4 vole so šle za te freske. Ne, in se je zina, ti bi te vole rajši dal romahom, kot pa da so te freske risali. Drugač pa modra barva je... Ja, pa še to je napisal Trubar, da se je kralom velike mustače narisali. Se ne vemo, se tudi tukaj mustače. Eno so tukaj kosmate kralje. No, to je bil še en. Ja, uni je, viš, Turk, te črne, ne. Viš, je ne črnc, ne. Viš, ker po izročili kralje predstavniki vseh treh civilizacij, to pomeni vseh treh ras, ne, bele, rumene pa črne, ne. In mislim, da je bil Melchior je bil črn, ne, Gašper pa Boltežar, ne, Boltežar ne bi bil Azic, ne, Melchior ne bi bil predstavnik črne rase in pa Gašper ne bi bil predstavnik bele rase, ne. Drugač pa modra barva je zelo kvalitetnega lapis lazurja, ki je poldrag kamen in to se naprej mogel zdrobiti v prašek in potem ga z oljem nazaj spraviti v življenje. Ampak to olje je bilo pa tudi drago, zato ker ni vsako olje delovalo, zato ker eno ga je samo namočilo, druga so ga pa dejansko spravljal v barvo. Lazurje pa pač iz Egipta. Zdaj je bilo to drago. Slovenia don't have a big cathedral and big church, but they have a lot of small churches. Right. Yeah. I discussed about these paintings here. Right. This painting is since 1511 and produced by the company, the group of the painters from the Croatia, right. from the town Sen. We have some writing about this in our books, but they paint around 30 churches across Slovenia. They came outside and yes, and they travel and painting the church. Right. And here is the only church when this painter was write himself there and write who is he and where is he signed who is he and yard. Yeah, you can film this. This is mean you see meester. This is mean the meister po angliško. Like someone who is skilled in Master skill. Okay. Master Thomas od Right. Senja. This is the town in the Croatia. Right. Fecit doing 1511. 1511. And maybe this is some sign of this Christian sign. A Christian sign. Maybe this they- the sign of his workshop. Okay. Yeah. Okay. Because here we have the sign of the workshop of this who made this floor. You see? It's like a logo, right? Logo, yeah, Like yeah. a logo. Today's logo. Companies have logo. And logo type. write the logo. Yeah. Right. Amazing. This is Archangel Michael. Michael. Angel Michael. All right. And this is the technique. This is a scale. Scale? They are weighing souls. Souls. Waking the souls. Waking. This is the evil. This is the Right. Yeah, you see, this is the good, Right. and this is the evil who put the scale Pushes off. up. So the evil was win the good. They will win. They are 2-1. 2 against 1. 2 against 1. But this is an angel. Yes, huh? the angel, the Michael. But you don't see it, right? Yeah, because Yeah. when they crash this. No, you said this is good. Yeah, this is good. Yes, this is I don't know angel or something. Angel, yeah, angel, yeah. Angel and Amazing. Yeah, I like it. I like it. This is like a Horn. Horn. Yeah, they have the horn. They have the tail. Tail. Yeah. It's and also black. this. You see this The red eyes. red eyes and the horns. And here is the soul. And this is not fair because if you have a scale, you must have. Nobody can help to. Apa tu? Kita krip. Soul. So This is soul. Yeah, on so. a- Dusha. Yeah. He's holding up the line and this one is pushing this side up and this one is But running down. also there's a stone down. There's a stone down with the Greki, rope. so right now. This is the Greki. sign. Pecados. pecados. Sins. Pecados. Sins. Wow, I've never seen this. It's really Yeah. nice.
Veš kaj je bilo? Mogoče je v tistem obdobju, ko so cerkev širili, to je bilo že obdobje, bi rekel, tega razsvetljenstva, ne? So bile tja srednjeveške zadeve, so bile malo tako